pastir, to je noro. Pa saj ljudje se na internetu drug do drugega obnašate huje kot do ovac. Kako to misliš? Glej, razumem, da ljudje na solce včasih ostrižete. Razumem tudi, da sem ter tja kakšno od nas celo zakoljete, da pa to delate drug drugemu, tega pa ne razumem. Kaj konkretno delamo na internetu? Vse te sovražne strani, škodljivi videoposnetki, ki jih objavljate drug o drugem, še posebej mladi med seboj. Pa da potem prihaja do samomorov, umika žrtev iz šol, mladostniških pretepov. Čemu vse to spletno nasilje med mladimi? Ja, to je res zaskrbljujoče. S pojavom interneta smo ljudje stopili v novo dobo. V dobo, ki nam omogoča močno medsebojno povezanost. V naši naravi je, da vzpostavljamo medsebojne stike in spletna socialna mreža, kot sta na primer Facebook in Twitter, sta nam pri tem lahko v veliko pomoč. Z večanjem števila socialnih odnosov pa se veča tudi pojav, ki prizadeva milijone ljudi po vsem svetu – spletno nasilje. Spletno nasilje pomeni uporabo spletnih komunikacijskih kanalov, kot so na primer socialna omrežja, elektronska pošta, videoposnetki in podobni, za posredovanje groženj, za žaljenje ali sramotenje drugih. Ponavadi gre za žaljiva zasebna sporočila, fotografije ali videoposnetke, ki jih nasilneži posredujejo preko lažnih identitet na socialnih omrežjih. Za razliko od tradicionalnega nasilja ima spletno za nasilneža pomembno prednost. Zdi se, da lahko ostane anonimen. Nadlegovalci imajo skriti za svojimi računalniki in lažnimi identitetami lažen občutek varnosti. Verjamejo, da njihova dejanja ne bodo imela posledic. In prav zato, ker se stvar dogaja na internetu, se lahko sporočila, slike in videi širijo kot požar v močnem vetru. Samo s pritiskom na gumb pošli. Izklop računalnika še zdaleč ni rešitev, saj tudi če se žrtev izloči, osebi v okolici še vedno ostanejo del spletne skupnosti. Grožnje se tako zlahka in nenadzorovano prenašajo naprej in se nadaljujejo tudi v medsebojnih odnosih. Če se nasilje nadaljuje dolgo časa, se žrtve umaknejo od prijateljev in družine, postanejo depresivne, prihaja pa celo do samomorilskih misli. Se takšno nasilje in širjenje informacij sploh da ustaviti? Spletno nasilje smo ustvarili ljudje. In tudi prekiniti ga moramo ljudje. Internet od nas, če to hočemo ali ne, zahteva tudi odgovornost, da poskrbimo za našo globalno skupnost. Ko opazimo sovražni govor ali nadlegovanje, je potrebno ukrepati takoj. Poleg tega pa je za druge pomemben tudi naš zgled. Širjenje pozitivnih sporočil, sporočil s pohvalami, prijateljstvi in spodbudami sočloveku. Pomembna je vloga staršev. Svoje otroke morajo bolj kot kdajkoli prej učiti empatije in se z njimi pogovarjati o posledicah njihovih dejanj na spletu. Učitelji so poklicani, da mladostnikom pomagajo razumeti mejo med tem, kaj je smešno in tem, kaj je žaljivo in nasilno. Dobra ideja je tudi, da skupaj z učenci izdelajo skupno zavezo o preprečevanju spletnega nasilja. In ostali mladostniki, ki vidijo spletno nasilje, morajo o njem čim prej poročati. Kaj pa lahko stori žrtev? Več stvari. Najprej je potrebno bližnje prositi za pomoč. Potem ohraniti mirno kri in ne odgovarjati na provokacije. Shraniti vse dokaze, fotografije, videe in posnetke zaslonov. Če ima toliko moči, naj žrtev nasilnežem sporoči, da jo s temi dejanji prizadenejo in naj jih opozori, da naj z njimi prenehajo. Pomembno pa je tudi stopiti v stik z institucijami, kot so učitelji, socialni delavci ali policija. Kaj pa storiti, da do nasilja sploh ne bi prišlo? Nekaj priporočil se glasi tako. Premisli, katere osebne informacije boš objavil na svetovnem spletu in katerih ne. Dvakrat premisli, preden objaviš svoje fotografije. Prosi tudi druge, naj ne objavljajo vsebin, ki se tičejo tebe. Redno spreminjaj gesla. Vsako socialno mrežo ima tudi nastavitve. Seznani se z njimi in jih ustrezno nastavi. Upam, da boste ljudje drug do drugega kmalu kaj bolj prijazni, kot ste do nas.